Lepo pozdravljeni. V današnjem pogovoru je kot gostja Alenka Klemenčič, producentka Folkarta. Pozdravljeni. Folkart je predhodnik festivala Lent, ki se letos odvija že 20-tič. Ali ste ob visokem jubileju pripravili kaj posebnega? Ja, ob visokem jubileju smo mislili, da smo pripravili nekaj posebnega, ampak žal Schengen in stroga določila vizumov in ne vem česa še vse so igrala svojo vlogo, tako da smo ostali letos brez dveh eksotičnih skupin, to sta Šrilanka in Južna Afriška republika. Vendar mislim, da je Folkart vsako leto prinese res nekaj posebnega v Maribor, tako da sem prepričana, da bomo tudi letos imeli kaj za videti na Lentu. Ob 21. uri se začne velika povorka od sodnega stolpa do glavnega odra, tako da upam, da bodo ljudje zadovoljni in mislim, da skupine, ki smo jih povabili letos, da so kot vsako leto tudi letos posebne. Težave z vizumi sploh skupin iz eksotičnih držav niso novost. Kako to, da se te težave zmeraj znova znajdejo? Ja, to so velike skupine. Marsikatera skupina prihaja iz dela sveta, kjer recimo je velika revščina, vladajo nemogoče razmere in ljudje masovno bežijo iz držav. Je pa res, da je kot nekakšno pravilo, da je eksotika doma tam, kjer je največ težav, kjer ljudje svoje žalostno življenje pravzaprav nekako obarvajo s plesom, s pesmijo in tako so tudi že kolikor. Jaz sem 16 let pri Folkartu in bi rekla, da niti eno leto ni potekalo brez res velikih težav, ravno s tem pridobivanjem vizumov. Zdaj, ko se odpiramo v Evropo, se žal nekako zapiramo proti ostalemu svetu, vse kar se tega tiče, tako da te težave pa spadajo zraven, pričakujemo jih še v bodoče vsako leto, vendar s pomočjo marsikoga in tudi z lastno iznajdljivostjo znamo rešiti marsikaj. Kako dolgo v bistvu potekajo priprave na Folkart? Kako izbirate skupine, kako se odločate, katero povabiti? In ali res obstaja toliko skupin, da se ne bodo nikoli ponovile? Ja, ta priprave pravzaprav za Folkart za naslednje leto potekajo že zdaj. Ali pa za leto, dve naprej. Kajti ta svetovno združanje folklornih festivalov in skupin SIOF je pravzaprav krovna organizacija in Folkart je edini slovenski festival, ki je trenutno član te organizacije in ravno preko tega združenja lahko ustvarjamo cele turneje skupin. Recimo letos Venezuela prihaja iz Francije, Nizozemske, k nam, gre nazaj v Francijo, tako da priprave na Folkart 2009-2010 so pravzaprav v teku že zdaj, kako izbiramo skupine. Trudimo se, da ne ponavljamo vsaj 2-3 leta, da ne povabimo skupin iz iste države, čeprav zadnja leta glede celotne situacije v svetu je to skoraj nemogoče. Vendar mislim, da glede na renome Folkarta, ki postaja vedno večji, da nam bo vsako leto uspelo pripeljati v Maribor vsaj recimo eno do dve eksotični skupini, vse ostale pa so okvir na sliko, tako da mislim, da ne bi smelo biti težav tudi v bodoče. Kakšen je torej odmev v svetu o Folkartu, glede na to, da ste tudi v? Ja, Folkart si je tekom teh 20-ih let pridobil kar velik ugled. Moram reči, da letos je nekako kot nekakšno priznanje Folkartu obisk generalnega sekretarja svetovnega SIOF-a in direktorja francoskega festivala Confolon Filipa Poissona, ki prihaja jutri. Nekako bi rekla, da je to eno večjih priznanj Folkartu. Moram pa reči, da si nekako utiramo pot v ta kar težak svet, tako da sem zadovoljna s tem. Morda kot zanimivost, v enem prejšnjih intervjujev pred leti ste dejali, da kadar pridejo skupine na Folkart, to ne poteka tako kot recimo z glasbeniki na odru. Ni pogodbe, niso plačani za to. Se pravi, v primeru odpovedi, kot je tokrat, da dve skupini ne pridete, ste sicer uspeli najti zamenjavo. Ja, to bi rekla, da je največji problem Folkarta ravno v tem, da so te skupine ljubiteljske. To niso dobro, najdejo se profesionalne skupine sploh iz sodnega sveta.
Pogodbe vsekakor so, sploh z drugimi prireditelji po Evropi, vendar je pa res, da ni nobena skupina zavezana z kakršnokoli pogodbo, da je dolžna izpolniti ta dogovor, tako da pač se dogajajo, odpovedi so bile in bodo vedno. Na to smo pripravljeni, zato pa nekako vedno računamo, imamo v tistem vidu, koliko skupin bi povabili, vedno dve, tri mogoče rezervne, čeprav je težko potem računati na kakšno egzotiko, ker turneja ne take skupine iz drugega kontinenta je praktično v pripravi leto dve, ne, tako da je v kratkem času zelo težko nadomestiti izpad. Človek bi rekel, da največ težko spite pred folkartom. Jaz bi rekla, da težko spim že kakšnega pol leta prej, ampak dobro, sej, to pač spada zraven. Ni prijetno za organizatorja, da skupina tik pred zdajci odpove. Jaz nekako upam na iznedljivost lastno in svojih prijateljev, svojih sodelavcev iz Narodnega doma, kot tudi akademske folklorne skupine Študent, katere člani so izjemni vodiči in poskrbijo za folkloriste, ki so v Mariboru. Računam na to, da nam vedno uspe potem nekako ta izpad nadomestiti, tako letos Šrilanka in Južna Afriška republika obe. Zato so, moram reči, naši mladi folkloristi, kudovci, napeli vse sile, vključili svoje poznanstva po celi bivši Jugoslaviji, kajti to nam je bilo nekako še najlažje in dobili smo odlično skupino iz Srbije, kar se bojo pa gledalci, mislim, da lahko prepričali na velikem odru. Zanimivost je bila tudi, da je lansko leto folkart gostoval tudi v Ljubljani. Kakšen je bil odziv prestolnice? Ja, nekako prestolnica. Imam občutek, da smo si mogoče silno želeli prodreti tudi v prestolnico. Rekla bi, da glede na to, da se v prestolnici določeni ljudje že leta trudijo organizirati folklorni festival in jim nikakor ne uspe, da smo s tem lani uspeli doseči skoraj nemogoče. Čeprav bila je ta smola, dogodila se je ta smola, da je istočasno potekal jazz festival v Ljubljani in nekako bi rekla, da je folklora izvenela mogoče bolj v prazno, kot smo si želeli. Bila je dobra izkušnja, sodelovanje je bilo dokaj dobro, vendar mislim, da bomo, ko bomo ponavljali prodor v prestolnico, da se bomo na stvar mnogo čisto drugače pripravili in upam, da bo kdaj v prihodnje naša folklora zaplesala tudi v Ljubljani. V 20 letih se je na folkartu zgodilo marsikaj. Ob katerem dogodku, neljubem dogodku, ste najbolj trepetali v vseh teh letih? V teh 20 letih se je zgodilo ogromno. Sicer je težko je zdaj izpostaviti res kakšen poseben dogodek. Bilo je ogromno lepega, veliko težkega, mnogo slabega, ampak mislim, da so lepe stvari tiste, ki se jih moramo spominjati. Dogodek, ki pa je mogoče bil najbolj težak oziroma ob katerem smo pa vsi najbolj trepetali, pa je pred nekaj leti, 3 ali 4 leti, ko nam je mlada plesavka mehiške skupine tako zbolela, da je bila operacija v bolnici nujna in mislim, da smo takrat izvedli pravo malo pravi diplomatski doktorat, da smo uspeli vse urediti od letalskih kart, spreminjanja operacije v bolnici, prihoda sorodnikov, tako da mislim, da je to bila ena izmed najtežjih situacij. Vendar smo jo uspešno rešili. Najlepša hvala za pogovor. Hvala ni za kaj.